Nótica e Nias. Porém, o troque e nótica se como variata, cai pa bravi o troque, cai vi o nótica rat. Nam budu pa najprej predstavlji fantje. Vsake je nočin tukla, ne fantje? Torej, pesmica o očku in otroku. Kaj si otrok želi od svojega očka, od svojega očeta? Fantje bodo začeli, dekleta pa za njimi. Očka, hodiva kam na izlet. Ja, zdaj smo ugotovili, da mikrofon pa muzika hkrati ne delata, to se pravi samo eno ali pa drugo. Zdaj povemo, kaj bomo zapeli, potem bomo pa imeli muziko in bomo peli. Naslednja pesnica je pa zelo, zelo stara, verjetno še več kot vi, pa jo kar skupaj zapojimo. No, pa tisto na polju, rožice, cveto, na drevi pa ptički pojo, tudi znate, a ne? Gospe, sigurem. Dajmo pokazati, da mi tudi znamo stare pesmi, pa lepe, a ne, ki so preživele vse do danes in jih ne bomo pozabila, ne da ne? Dobro.